Rendben. Bi še enkrat prosil našo vodjo in predsednico, predsedujočo, da nas nekako seznani, kaj se trenutno dogaja. Izvoli, Alenka. Ja, hvala še enkrat. Zdaj, veliko spremljate verjetno tudi preko medijev. Situacija, v kateri država je daleč od rožnate. Dejstvo je, da do predčasnih volitev, v katerih kar nekaj predsednikov tako veselo govori pred kamerami, ne moremo priti, če Janez Janša ne odstopi. Edina druga varianta, da se nekako povežemo, tisti, ki se ne strinjamo s tem, kar dela gospod Janša, in naredimo neko drugo koalicijo. Gospod Cerar je po moje, pa tudi po naše, v tem trenutku človek, ki bi lahko ljudi v Sloveniji umiril, ker mislim, da je v tem trenutku najprej treba to. Z pravo kombinacijo takšnega predsednika in potem ministrov, ki bi imeli apsolutno vsa potrebna znanja spodaj, bi bila to, ne bom rekla, če rečem idealna, je mogoče preveč, ampak v tem trenutku najbolj prava kombinacija. Moja ideja je jasna, ponovil bom še enkrat. Osebna odgovornost je prva stvar, ki šteje. In vse reference, ampak res vse, in vse kompetence, ki jih ima kdorkoli posameznik, bodi si, da ga zdaj ni tukaj, ampak je kjerkoli, so dobrodošle in bodo upoštevane. Včasih se v krču rodi, to je nekaj zdravnik oziroma za eno sigurno vem, včasih se nekdo rodi v krču, ne gre vse nekako, kot bi naj šlo, ampak potem zraste in potem funkcionira čudovito. In jaz mislim, da se danes nekaj takega zgodilo. Poglavje smo rekli vizija in pa zadnje poglavje, kako do Slovenije 2020. To je pa naša strategija. Se pravi, to pove, na kater način bomo to dosegli. In bi prosil še Črta, da par besed še on pove svojega vidika o listini. Torej, dobro dan, jaz bi iz družboslovnega oziroma iz politološkega zornega kota osvetlil listino. Torej, gre za novo paradigmo, za prenovljeno paradigmo socialne demokracije. V tem trenutku je v Sloveniji to druga paradigma. Prva do konca razvita paradigma je bila, kakor je Vasja dvakrat omenil prej, neoliberalna paradigma. Neoliberalna paradigma v bistvu temelji na treh ključnih točkah. Eno je, da je zasebno lastništvo vselej boljše od državnega. Drugo je, da je za socialne razlike vedno odgovoren posameznik, kar pomeni, če je človek reven, je zato kriv sam. Tretja točka oziroma tretje stališče je pa, da je tuj kapital boljši od našega in da v bistvu brez zelo odločenega vstopa tujega kapitala k nam ne moramo uspeti. Torej, temeljna listina v točno teh treh točkah stvar gleda z druge strani. Se pravi, javno lastništvo je lahko ravno tako uspešno kot zasebno, če je management oziroma uprava teh podjetij, ki so v državni lasti, dober. Drugič, država mora biti odgovorna za družbeno pravičnost, kar pomeni, da mora solidarnost prevladovati. Da ljudje, ki imamo boljše izhodišče, glede izobrazbe, glede socialnega položaja, moramo pomagati ljudem, ki so na slabšem od nas. No, kar se pa v bistvu tretje točke tiče, je pa, da morajo imeti pravico do soodločenja tudi delavci, ne samo lastniki kapitala. Kukor je Vasja prej omenil, dve glavni vsišči sta v naši temeljni listini. Eno je gospodarstvo, ki ga je treba ukrepiti, drugo je država, ki jo je treba narediti učinkovito, ne klestiti, ne delati tenke države, ampak delati močno državo z kakovostnim kadrom in s kakovostnim načinom delovanja.
Torej, kar se pa soodločanje ljudi tiče, je pa ključno na obeh plateh, ki sem jih ravno kar omenil. Se pravi, tako na gospodarskih, tukaj predlagamo nove organizacije znotraj družb, kakor so kooperative, kakor je sodobno zadruženištvo, udeležba pri dobičku in pa delavsko delničarstvo, kakor vpliv v politiki. Prej je Lenka omenila vpliv na izvolitev poslancev, ki ga bo imeli ljudje ob spremembi ustave, drugo je odpoklic županov, ta možnost je tudi potrebna in tudi možnost referenduma je ključna. Torej, temeljna listina kot temeljnega novega razvoja zagovarja predvsem pet stvari. Se pravi, razvoj gospodarstva, utrditev javnega sektorja, uvedbo novih gospodarskih forum, razvoj javnega šolstva in pa povezovanje državljanov. Tukaj presežemo neko ideološko delitev na leve in desne. Gremo v bistvu na to, da povežemo državljane, ki hočejo Sloveniji nek razvojni preboj. To je bilo vse z moje strani.